Choc. Choc. Dobrodošli v Šokcastu. Moje ime je Petra Kalan in vi gledate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sebine. Danes sta v moji družbi kar dva gosta. Lahko bi rekla, da sta pionirja slovenskega stand-upa, ki sta zagotovo nasmejala že ogromno število Slovencev in ljudi iz tujine. Z mano sta Martina Ipša in Andrej Težak Težki. Evo, bilo je 10 sekund, ne? Tako kot sem rekla. Kako sta? V redu. Ste že v polnih pripravah na festival, ki prihaja? Ja, mislim, zdaj ob 11. začnemo. Še prej je jutro, se še ne moreš toliko pripravljati. Najprej se pripravljaš na to, da boš začel pripravljati. In pa se pripravljaš na delo, pa se pripravljaš, da greš domov. Tako imamo mi komiki in ko je pa večer, pa včasih imamo nastop. Zdaj, zakaj sem to vprašala? Bliža se 17. festival Punch. Andrej, ti si organizator. Ja, Punch je v resnici. Ti nastopaš? Ja. Ja, v večjih v bistvu že oblikah, bom rekel. Ne? Na večjih različnih večerih, ne? Se pravi, od klasičnega, ne? Kaj je za family, bom rekel, ne? Do črnega, do zdaj angliškega letos. Ne? Aha, menjaš te vloge. Ja, da je vedno sveže in zanimivo, da je nek novi izziv, to mi je, težje je, raje imam, zato sem rekla, da je to v angliščini, ker to bo res najtežje. Ker še ne zna, v bistvu, angliščini. Ne, že se učim. Dobro, že nekaj časa še imaš. Zdaj, jaz svoje goste vedno prosim, da sabo prinesejo kakšne zanimive predmete, pa me zanima, kaj sta vidva prinesla. Veš ti prvi? Ja, zdaj tak je čist moj. To sem zanalaž za to, da v bistvu mali izzivam. Ne? Hvala. Sem prinesel kolajno iz 170 km, ne, ta je 107 km. Premalo. Premalo, ja. Je pa najtežji v Sloveniji, pa meni mogoče najljubši. To je Pod Brdo Trail Running Festival, je tale kratica, oziroma pač Pod Brdo Ultramaraton. Jaz sem 6 let nazaj, ali pa zdaj mogoče že 7, pač tako iz tega organizator / komik / ne vem, kaj bi rad bil, kavča, ne, skočil v čevlje, da je tekaške in začel teči, pa da ne bi bilo pač brez veze, sem začel kar tako iz ultramaratoni, ne. Takrat, mislim, da se takrat tudi največ začela sodelovati z Martino, ko smo delali dobrodelne tekaško komične dogodke, ne, kjer so pač vsi rekli, to se pa ja ne da združiti, šport pa komedijo, ne. Jaz sem delal oboje, z mano je bil en kup tekačev, ki so tekli, pa z mano je bil en kup komikov, ki so pa na teh nekih lokacijah nastopali z mano. In pač to je en od teh tekov, na katere se vedno rad vračam v Pod Brdo. Vsak let mi vzame par dni življenja, ampak je cool, no? Tako da to je moj. Tečeš vsak dan? Zdaj trenutno ne, malo zato, ker je preveč vroče, malo zato, ker je res kar precej dela s Pančem in ostalimi, recimo, poletnimi festivali, kjer sem dost vključen. Drugače pa ja, se trudim, da je pač tudi s psom je treba iti na sprehod, pa ko greva že na sprehod, zakaj ne bi kar odtekla, pa če že greva pač malo dela. Ne. Huža, je mimo gredi danes z nami, če bodo kakšni čudni zvoki tu. Nisem bila jaz, ja. Hvala, da si upozorila, da jaz ne spuščam pri zvoku in da se jaz ne čoham pod mizo. To je pomembno povedati poslušalcem in gledalcem. To smo zdaj razjasnili. Tako, Martina, tvoj predmet. Jaz pa imam čelado, zaradi tega, ker obožujem motor. To je bila ena od tistih stvari, ko sem zelo že od malih nog govorila, da bi jaz se rada motor in da bi se rada vodila z motorjem. In so moji starši govorili, to te bo minilo, boš ti videla, pa avto, pa to. In me nikoli ni minilo. Teda prva priložnost, ko sem imela, ko sem uspela nekaj denarja zbrati, sem šla delati izpit za motor in sem bila presrečna. In to je moj način neke vrste meditacije, ko sploh ne gre za hitrost, ampak da počasi vozim, uživam, sproščam se, sam si s svojimi mislimi in to dosti pomeni. In za razliko od težkega, če je 100 km, jaz grem z motorjem. Ja, ker jaz ne vem, kdo teče po hribih, zakaj. Imamo sedežnice, imamo vlečnice, imamo ceste, a ti greš loufati, jaz ne. To se najbolj skriješ, ne? Če greš teči, greš lahko čez gost. Verjamem, ker doben noče iti stavi, to se skriješ, ja. Imaš dole poleti kakšne posebne ture v planu? Ne, nimam, nažalost. Jaz sem tudi, ker imam predvsej dela, ampak izkoristim pa vsako priložnost ko lahko, tako da danes sem zelo vesela, da sem povabljena tukaj iz večjih razlogov. Eno od teh je bil tudi, da sem lahko prišla z motorjem, ker sem potem nujno mogla priti z motorjem, ker sem nujno mogla pokazati čelado. Se drugače jaz ne vem, ampak čelado je trebalo pokazati. No, super. In tretji predmet? Ja. Je pa skupni, ne? Skupni predmet je pa
tole, ne, za tiste, ki ne veste, da se vidi, to je stojalo za mikrofon. Mogoče ni čist prvi pripomoček vsakega stand-up komika, je pa definitivno že naslednji. Ponavadi te mikrofon počaka na tem stojalu, ko prideš na oder. Dost komikov to uporabi kot nekaj, za kar se lahko primejo, sploh v času, ko so malo mogoče da neka, neka trema zagrabi, pa to je mikrofon lahko zelo edini prijatelj tvoj, ne? Mislim, stojalo, mikrofon imaš, da govoriš, pa imaš pres, no, sam še tole imam. Jaz sem bil prvih mogoče 5-6 ali pa celo 10 let kar znan po tem, da sem velik šrafal, naštimaval to višino, pa čeprav ni bilo treba, ne, ker sploh. Če spod zavedi. Ja, to je bil nek tak moj tik ali pa kaj svem, ne. Pa sem se pa nek v trenutku odločil, da imam na glavni mikrofon sploh na pančo, zato da sem se tega znebil. Kaj si pa potem z rokami počel? To je zdaj problematično vprašanje. Neke tožbe še. Prva vrsta je problematična na pančo. Zdaj uvodoma, ne, sem omenila, da sta pionirja stand-upa v Sloveniji. Kako se spominjata teh začetkov? Svojih in vse splošnih slovenc. Ja, zagotovo nas je bilo takrat veliko na različnih področjih Slovenije, ki so začenjali nekako približno v istem času, eni malo prej, eni malo kasneje. Začetki so bili tako, vsi začetki, v bistvu, da ni vedel, kaj stand-up komedija je. Mi smo starali pred tem, da bomo to počeli. Zdaj drugače, zdaj prideš nekam in te ljudje pričakujejo in vejo, da prideš. Takrat pa smo pač mi malo prišli in ti si včasih prišel v kak lokal, no, so bili tri ljudje, ki so pili pivo. Jaz sem stopila na oder, oni so me gledali, jaz sem gledala njih. Jaz sem začela govoriti, oni so bili, zakaj me moti, ko pivo pijem, kaj z njo narobe. In tako da to so bili začetki, ampak tudi to je imelo neki čar, na nas zadnje, če si preživel te začetke, ko nimaš več morda kot 30 sekund, da pridobiš občinstvo na svojo stran, ker nas zadnje niso oni krivi, da ti njih motiš. In je moraš 30 sekundah prepričati, da te poslušajo, se mogoče nekaj pogovarjati s svojimi prijatelji. In to nas je po moje izoblikovalo te, ki smo začenjali, da zdaj vse drugo kot to je veliki užitek. In taki festival kot je Punch, kjer pride 1000 ljudi, je neverjeten užitek. O, veliko odgovornost, ampak radi to užitek, ker se vsi spomnimo teh treh, ki so nas grdo gledali z prve vrste. In edine vrste. Ja, in vsi smo takrat to doživeli. Ne? Vsi, ki smo takrat bili, tako kaj je rekla, ne? Mi smo na začetku se malo prepirali med sabo, kdo je zdaj tis, kaj je začel, ne? Ali je bila to mariborska ekipa, kjer je bila recimo Janja zraven, smo to bili mi v Ljubljani, ki smo bili komikaze takrat, recimo s Perico in Pižamo, ali je to bil Kran, ki sta bila BNB show, ali... ampak v resnici, če zdaj pogledamo nazaj, ko je menil 20 let, oziroma še skoraj malo več, vsi smo začeli isto leto, pa vsi smo začeli isto, polomir smo si zove, eni na tem odru, eni na drugem, pa smo se včasih srečali, smo se na začetku še so malo tako z njim moram zdaj nastopati. Ne, ti nisi začel, jaz sem začel. Ampak ne, zdaj pa nam je the best. Glih zato, ker tisti, ki smo od takrat ostali, smo pač zdaj lahko vemo, ne, kaj smo mi mogli ta čez, pa kaj mogoče tem novim danes ni niti treba. Pripričati ljudi, da stand-up v Sloveniji je tudi lahko smešen, ne, ker to je bilo prvih 10, Slovenci, ni smešen. Ampak si že gledal kdaj? Nisem, sem se itak vem, da ni smešno. No, zdaj, ko mi gledamo nazaj, pa se res ni bilo. No, govori zase, ti še zdaj nisi nekaj. Ja, res je, vsi smo se še učili, vsi smo se lovili, eksperimentirali smo, probavali smo nove stvari, gledali smo komike v tujini in se spraševali, zakaj ni gre tako super. Zato je, ker nikoli ne vidiš bistvo tistega dela, ko je zadaj. Stand-up komedija je ena od tistih stvari, kjer, ko jo delaš prav, zgleda izredno preprosto. Ko delaš komedijo ravno prav, morajo vsi občinstvo biti, to bi jaz tudi lahko. Sicer, ko probajo, vidijo, da ni tako. Edino, ko je neko, pa komik ni v redu ali pa da nekaj ni na odru, pa tudi ti v publiki dobiš nek tak občutek, ko si nekaj ni ok. In zato je stand-up komedija tak specifična, ker zgleda, kot da ne počnemo absolutno nič. Ampak potem, ko smo šli čez ta proces, smo videli, koliko dela v bistvu treba vložiti. In zdaj gledamo z malo, tudi še večjim spoštovanjem, vse velike komike iz tujine, ki so prišli pred nami. Ne? Kdo so mogoče ta imena iz tujine, ki so vaju navdihovala oziroma navdušila nad stand-upom? Mene je Robin Williams. Jaz sem ga tudi spoznal, ko sem bil v Kanadi na nekih takih po pomoti stand-up delavnicah. Takrat, to je bilo preden smo začenjali, jaz sem šel na impro delavnice in pa sem potegnil. Jaz sem mislil, da je pač to zdaj nek impro.
ampak mi se učimo zdaj neko mono, neke mono scene. In pa sem to čisto pozabil in je par let minil pri nas začel. Takrat sem gledal Robina Williamsa, ki je snemal ta svoj live za HBO, ki sem nas tja pelal na snemanje in pa smo bili z njim v zaodru. Vse se nismo več pogovarjali, ampak jaz imam vsem feeling, da sem da ga osebno spoznal, čeprav smo bila bolj narazen, ko smo zdaj mi, pa on je bil itak utrujen. On je imel generalko, zato ker se je to snemali s 13 kamerami, pa so mogli vsi vedeti, kaj pa kako. In potem je prišel za odarje in potem je tam stal 25 nadobudnih improvizatorjev, / komikov, ki so bili za jo. Jaz mislim, da je dotaknil. Poznali smo ga pa itak iz televizije, iz drugih, iz vlog filmskih. No. Tako da on je bil moj prvi, mogoče tak, pa niti ne toliko vzornik, ne nagibam se v to smer stand-up komedije, ki ima ona. Ne. On je bil zelo tak ljudski, zelo vidko. Mi je bil kot žanarsko bolj všeč, ne vem, mogoče takrat George Carlin, ki smo vsi mogoče z njim rastali, pa pol kasneje Louis C.K. pa tako. Pa pol, jaz imam zelo rad klubske komike. Grem v London in gledam neke komike, ki jih nobene pozna. In tudi, če jim ne rata, uživam ful, ki pa rečem, le, vse smo mi v Sloveniji ali pa oni tle v Londonu, isto je, ne. Čeprav je tradicija čez drugo. Do pa je tebe navduševal. Carlin bil definitivno, George Carlin, kot legenda komedije, kot taka. Jaz, ko sem prvič slišala njegov način govora in kako uporablja angleški jezik, da doseže svoje, njegove besedne igre, sem bila ponoma fascinirana. Najbolj pa me je fasciniralo to, kako uspe govoriti o izredno resnih temah, o izredno spornih temah, na način, da se ljudje še vedno smijo. In ko da bi dobila neko podzavestno stvar, ki je meni zelo pomembna, sem ugotovila takrat, da dejansko lahko govoriš o zelo težkih in napornih stvarih v stand-upu, in ljudi doseže na ta način, ker mislim, da pri tem, koliko negativnih informacij slišimo vsak dan, smo postali popolnoma otopeli. Stvari nam več ne pomenijo nič. Govorimo o neki vojni nekjer in če se nas ne tiče direktno, nijemo več občutka. Medtem pa, mislim pa, da stand-up komedija pa ima to možnost, da doseže ljudi, da spustimo svoje zidove, da se nečemu nasmejemo in lahko ostane samo pri temi in se nasmejemo in se imamo super. Se pa je zgodilo, da po kakje resnejši temi, ki sem imela na stand-up, smo mi potem ljudje pisali. Pa sem rekla, veš, da zdaj 2 tedna pozneje malo razmišljam o tem, kaj si rekla. In to sem prvo videla pri Carlinu. In spoštovanje, ki sem ga čutila do tega, da se razumemo, jaz sem milijoninka njegovega talenta, ni pomembno. Ampak to, kaj je on počel, je za mene bil tako velik vzor, da sem rekla, če lahko samo dosežem vse in res eno molekulo tega, kaj on počel, da potem bom delala nekaj prav. Tako da, ja. On pa je res, še zdaj ga rada poslušam. No. Zdaj, Andrej, omenil si Robina Williamsa, ne, zelo žalostno se je končala njegova zgodba in tudi večkrat se omenja v zvezi s humorjem, da je to en obrambni mehanizem. Ne. Kaj pa je vama pomagal humor mogoče reševati v življenju? Kaj vama je dal? Mislim, na prvem mestu se takrat, ki je umrl, mislim, ki je pač šel Robin Williams, ne, nekam na lepše po moje, je bilo ful okrog tega ene debate, tudi nas so klicali razni mediji, a boš povedal, kaj je o tem, a ste vi zdaj eni veliki depresivci vsi. Pa jaz mislim, da nas je med komiki, bili smo toliko depresivni, kakor do druga, ne, samo da on kar na banki dela, gre po 8 urah domov, pa pač pa doma se mogoče na kauču potoži partnerju ali pa tlo otroka, ali pa se ne, ker pač je to, ok, to je stoično prenaša. Mi pa imamo, ja, to možnost, da to nesemo na odera. Ne. In najprej pomagamo sebi, to je lahko za marsikoga ful, res odrešilna bilka, ne. Včasih gremo čez kakšne hude stvari, pa greš na oder, pa ti kar nekaj dobar. Ljudem, ki pridejo na stand-up, definitivno ful pomoč v nekih težkih časih, vse to je bilo vedno, kruha in igr, ampak stand-up je najbolj, ne. Sploh če je tako, ki je zdaj rekla Martina, ne. Komik more znati postaviti neko mejo med tem, da je smešan in da tudi nekaj pusti. Ne. To, da nekaj pusti, je ful pomemben, ker pač on, ki je samo pač vic mohar, jaz pač tle delam razliko. Ne. Vic mohar, oziroma nekdo, ki govori neke šale, pa ni važno, so avtorske, so prepisane, ali kaj ni vic mohar, on pač nič ne pusti za sabo, mi smo se ha, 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 gremo domov, kdo je bil že ta, nimamo niti pojma. Ne. Komik, unka pač je pol, ne, takrat, ko rečeš, ta je pa res komik, ne, to je pa unka pol, si upa povejati, jaz sem imel to, jaz sem pa, ne vem, ali prišel iz vojne, ali imam težave doma, ali imam to, ampak to povejati na ta način, da se ljudje v tem prepoznajo in pol je pač dobro in smešno ob enem in ne, tako kot sve, ko prijaš domov in pol dobivaš klice, maile, jaz sem tudi imel že
socialno delo, ki je prišla na koncu do mene in rekla, ja, to, ko si ti govoril, je bilo res, ti rabiš kakšno pomoč. Se rabim, ne. Vseeno naj se razgalite na odru do ene mere. Ne, zdaj jaz lahko zdaj tukaj govorim samo zase, ker komiki so vsi različni. Jaz se popolnoma razgalim na odru. Jaz, meni se zdi to nekaj izjemno intimnega, kaj počnem. Govorim o vseh. V bistvu je neka zelo nora stvar, ko me vprašajo stand-up komediji, kaj je nekaj takega, sem nekaj, da v bistvu ni naravna. Če pogledamo na ta način, v bistvu že ni naravno, da se ljudje želimo izpostaviti. To je prva stvar. Torej, da se izpostaviš na ta način, da že stopiš pred ljudi, ni naravno. Torej, imamo neko potrebo potem iz kakšnega koli razloga. Potem pa še stopimo in v mojem primeru govorimo o najbolj intimnih stvarih, v katerih mogoče moje najboljše prijateljice ne bi povedala čist tak preprosto. In to govorim ljudem in upam, da se bo na te najbolj boleče trenutke v mojem življenju ljudje smejali. Torej, nekaj z mano očitno ni okej. Samouničevalno. Ja, samouničevalno na nek način, ampak je nek način pa je katarza. In ko ljudje, ko prihajajo do mene, tudi za neko šalo, ko sem jo pisala, se mi ni zdelo, da je nekaj posebnega. Ko ljudje prihajajo do mene, jaz sem imela za tako butasto stvar, ko me ljudje konstantno sprašujejo, zakaj se recimo zafrkavaš iz svojega videza ali pa iz debelosti. Ampak sem jaz imela ženske, ki so prihajale do mene in so rekla, hvala ti za to, ker se zdaj jaz boljše počutim in se lahko šalim na to stvar, ker koliko smo ženske zafrustrirane za svojim videzom, ker nam od malega govorijo, da nismo dovolj lepe, dovolj dobre in če smo prej lepe, so tako absolutno butaste, če so butaste, potem jaz ne vem, kaj je, če pa je butasta, pa grda, pa tako ne vemo, kaj ne zdi, ne? Razumeš, iz vsega tega, ko gremo, ne, izhajamo, so vse te teme, katere govorimo, izjemno pomembne. Ne, in kar se tiče tega, mogoče zaradi tega, ravno ker smo na odru, ker se razgaljamo, smo dosti bolj v stiku z tem, kako se počutimo v vsakem trenutku, ker moramo vedeti. Ker eno, kaj pa ne moreš, občinstvo je pa ne moreš lagati. Občinstvo zmeraj ve. In zato se, kako rečem, se razgaljam, kar pomeni, da kar govorim na odru, je zame popolna resnica. Jaz se njim pokažem, ker ljudje takoj začutijo in včasih se bila na kakem nastopu, kot nastopu kdo drug, ki je mogoče govoril o temi, ki je ni še popolnoma predelal. In občinstvo je bilo v krču. In prav vidiš, da občinstvo se povleče nazaj, roke, oni se malo nasmihajo, ampak nekako niso okej. Okay. To pa zaradi tega, ker verjamem, da eno je, kaj slišimo, eno je, kaj govorimo, na podzavestni ravni pa čutimo še veliko, veliko, veliko več. In to je tisto zanimivo. Zato na meni ljudje, ko jih srečamo, prvič niso všeč. Ampak nam potem možgani prevladajo, pa rečejo, Martina, ne smeš biti taka. Moraš vsakemu dati priložnost. Pa se izkaže pol leta pozneje, vse sem vedela, da je bil buzov. Ja, nekaj pa intuicija. Nekaj pa intuicija. In to je ta intuicija, ki tudi ljudje, občinstvo ima, gledaš. Zato jaz pač ljudem povem, kdo sem, ali te spremajo ali ne, to pa potem dalje njihovo, ne. So pa tudi različni načini, ne, kako predstaviš to, kar ne, ni nujno, da zdaj čist konkretno direkt to, kar tebi zdaj boli, daš njima. Ne. Ampak iz tega ven izhajaš, pa malo nadgradiš, malo mogoče nekje zapretiravaš. Ampak v končni fazi poveš to. Ne. Jaz, kar rečem, recimo, moj fater je mesar, jaz sem pa vegetarijanca. Ne. To je pač sam bizarno, ne. Ampak če gre nekdo razmišljati, tle je moglo se nekaj drugega še odzadi zgoditi. Ne. Jaz sem mogel imeti neko težavo, da sem jaz zaradi tega, ker je on mesar. Nehoj smiso, ne. In pol iz tega razvijaš, pač ti lahko zgodbo, ki gre čisto v drugo smer. Ne. In pač jaz pol recimo nadaljujem, jaz ne pijem alkohola, to si lahko sami razlagate, ne. Tle je šlo nekaj narobe. Ampak je smešen, tudi zato, ker je res. Ne. Če bi pa jaz še ne bo zdaj razlagati, v čem vse sva se midva sprla, v čem vse sva midva. Ne, ampak sem to in pol izhajaš, pa iščeš neke trenutke, v katerih se lahko pač valjda tudi ljudje malo poistovitijo. In ko se poistovetijo, jim je še to bolj smešan. To je pa pol ta umetnost svojo bolečino dati ven, tako da je smešna in da pol vsi na kont gremo nekako zadovoljni. Ne? Ker ni možno biti bolj zadovoljen, kot takrat, ko se ti ljudje režijo. Pa čeprav si jim pač res jim, najbolj si se jim razgalil. Ne? Jaz imam recimo tle en tatu, ta je moj prvi, ki me je dostkrat ljudje, si musliman, ker je pač lahko, a si imaš kaj s Francozi, ker je French Lil. Ne, to je Lilija prostitucije, ki so jo užigali prostitutkam v srednjem veku kot to neka škrlatno znamenje, se je rekel, ker je bilo premalo prostora za prostitutke v zaporih. No, nam se ta biznis, tudi če zdaj, tako ko sem videl, pa zdaj povedal, to je čista prostitucija. Greš na odr, se slečeš in rečeš, no, pejte not v mene, pa te videl, kaj se meni dogaja. In to se meni zdi pač ta nek znak. Zanimivo, še nihče ni na tak način stand-up mi razložil. Zdaj ljudje tako, lahko vrnem kartu se pa.
Ne, ne, da bo dražje plačen, ker mene se počas se pa tak prodajam. To pa je druga cena, to se pa živa vaga, pol teža, teža se pol to gre. To so druge cene. Zdaj, dejala si, da se na odru ne razgališ tudi stvari, ki jih ne bi niti prijateljici povedala. Ja. Kako pa je, ko so v publiki, ne vem, starši, znanci, sosedi, je takrat kaj težje? Vsaj od začetka je bilo kaj od težje? Od začetka, absolutno, ker starši niso imeli pojma, kaj bom govorila na odru. Je tako, da prvi, čist prvi nastop, ko sem bila, so bili kar malo v šoku in imam občutek, da so pogledovali okrog, ali se bojo drugi smejali ali ne in če se potem lahko tudi oni. In potem so gotovili, aha, drugi se smijo, ne vemo točno zakaj, ker to je naše hči in vemo, da je nora, ampak drugi se očitno smijo, torej je ok. Tako da začetki so bili, zdaj pa se je tako navajali, da se lahko zgodi karkoli in absolutno že to pričakujejo, že na pol so, kaj spet govoriš, kaj o meni, in reka, ne vem, mama si naredila kaj takega, da bi mogla govoriti o tebi. A, strah je dober. Kako pa so sprejeli to odločitev, da bo domači, da bo stand-up, vaj in kruh? Se še niso. Aj čakajo, da najde ta resno službo. Ja. Koliko mi je mama ponudila služb, tajnic, to še svet ne videl. Še predstavite mene kot tajnico, kak bo to zgledalo? Sam si kuhaj kavo, no, nisem za to tu. Si, okay. Ne, od začetka je definitivno šok zaradi tega. Jaz mislim, da starši izhajajo iz pač, tega področja, da kako bo to dolgoročno iz časov, kjer samo da je redna služba, tudi če te ne plačajo, samo da si ti tam, samo da je za stalno. Iz teh časov, ki jih popolnoma razumem, da jih skrbi, ampak res pa tudi verjam, da če nekaj zelo res rad delaš in si še malo dober v tem, da lahko živiš od tega, no, karkoli pa že to je. Ne. Tako da na srečo nam je uspelo, nas je kar nekaj v Sloveniji, ki lahko živimo od tega. Včasih boljše, včasih slabše, ampak na se zadnje, ko lahko počneš nekaj, kaj imaš zelo rad, je to lažje, no. Ja, pri meni doma je bil panč, prelomnica, recimo, ne. Tako, pač jaz sem prej že leta delal impro, tudi imel sem neke bende, pa sem igral bobne, pa smo začeli delati stand-up. Moja mama si sicer vedno želela to iti pogledati, oče je bil pa pač tist, ko ni bil več misar, je bil policaj in je bil on strikten, ne, vzgoja pa to in je bil tako, to se on malo heca, ne, pa pol je bilo dvore, okay, kaj pa služba, pa ne, pa se je sve dobil, zdaj to plačen, ja, to si pač enkrat zdaj nekaj dobil plačen. In pa, ki je bil pa panč in pa so tudi malo mediji to zagrabili, pa so sosede začeli spraševati, ja, se, ne, boš prideš ne na panč, pa smo mogli tudi celi vasi karte zrihtati. Tako, ampak, a ne, pa meni tudi, to je tudi meni pol ful premaknil nekaj, ne, ker pač sta moja dva prišla in sta seveda pol sedela v prvi vrsti, ker zdaj pa, ko sta tukaj, jih pa moramo videti, ne, pa, ker sem pol imel še neko šalo, moja mama je enih 10 frakov, recimo, se šila, ne, to, kar jaz tam na plačo nosem in pol sem imel, mama je naredila frak, oče je naredil to, kar je v njem in je pa bilo to nekaj tak running joke že tudi doma. Ne. Pa je bilo tako, ja, ok, on dela zdi nekaj dobrega, on dela zdi nekaj večjega, od tega se pa najbrž da živeti, ampak še vedno ni to 100%, ne. To je minljivo, zdaj sem jaz v mestu, delam še druge festivale, tudi kakšen ga že potopil, ne. Recimo lani pač ta Overjam festival regi, ki je bila velika izguba in pa evo, sem ti rekel, ne. Ne, le jaz ti še vedno lahko najdem, sej faks imaš, pa to imaš, pa ono imaš, pa ja, ampak jaz tega ne rabim, jaz to delam. Težko je te, mogoče prejšnje generacije, malo težje razumeti, da obstajamo ljudje, ki bi radi delali to, kar radi delamo. Ne. Tudi če včasih težko, ne. Se ni vsakič dober. Tudi včasih greš na odr, pa je katastrofa. Pa včasih ti na koncu rečejo, ne bomo ti plačali, ali pa se moš pa res boriti za to, ali pa ne, jaz bi imel tok, pa oni reče, mi ti damo lahko sam pol. Ali pa ti ne damo niti pol, ampak boš pa lahko nastopil z nekom, ki je ful dober, ali pa ne vem, včasih pridejo z res norimi idejami, tega je zdaj malo manj, ampak teb se res splača tukaj nastopiti, ne, ker tukaj bo pa 100 ljudi, ki te bojo videli in pol boš verjetno dobil še kako plačan nastopil, ne, tako ne, jaz hočem dobiti tega plačega in tizga, pa tako ne. Kako pa je s tem postavljanjem cen? Smo Slovenci težki pogajalci? Kakšno vprašanje. Ja, Slovenci, jaz mislim, da spet, lahko govorim samo zase, načeloma težava nastane, ko res rad počneš nekaj in kar zgleda preprosto. So ljudje pripričani, ti lahko prideš kar tako malo. Se to tebi, pa se tebi, daj, 15 minut. Samo 15 minut. To je res 15 minut, ampak to je enih 4 leta mojega življenja. Za teh 15 minut, da je dovolj dobrih, da jih lahko jaz tam izpeljem. Vse tisto, kaj je za tem, je v teh 15 minutah. Jaz tudi, če grem samo za 15 minut, ampak je 3 ure vožnje v eni smeri, je meni šel cel dan. Kakorkoli obrnem, pridem prej, pripravim se profesionalno. Tisti dan je to edina stvar, ki jo lahko počnem.
In zato je včasih ljudem težko domet, da pač tak je. Ampak enostavno pri teh stvarih je na koncu se moramo sami odločiti in reči, ok, ja, sem vreden toliko, prepričan sem, da sem in pač iti čez to, tudi čez to, zaradi tega, ker jaz iskreno povedano, če bi bilo odvisno samo od mene, bi verjetno živela zdaj pod mostom. No? In rabim včasih ljudi, ki organizirajo zame. Zaradi tega, ker meni je zelo težko reči, ne, neverjetno je, ko se prvič pojaviš na televiziji, koliko prijateljev, ki jih nisi vedel, da jih imaš, ali enkrat imaš. Ljudje, se spomniš v vrtcu? Jaz sem bila C, ti si bila čebelica. Bi ti prišla na mojo dekliščino. Fajn bo, trije bomo, v avto bo. V avto boš malo nekaj povedala. In tega se veliko dogaja, ampak potem ugotoviš, da dansko moraš živeti od nečesa. No. In, ampak seveda, da se razumemo, potem pride po mnogih letih stand-upa. V začetku nismo dobivali nič za nastope. Mm. Bil si v minusu za vsakim nastopom. Po 7 let, 8, 9 let nismo dobivali nič. Delala sem vse, od pobirala grozdje v Avstriji, ker prišlo do enega take zanimive situacije, ker sem istočasno so me že poznali po odrih, plačano pa nisem bila praktično nič za svoje nastope in je bilo mi narodno jih delati nekje v Sloveniji, ker nisem hotela, da zajme, aha, vidiš me zdaj v trgovini, ker je super poklic, ne, ne gre se za to, ampak naslednji dan pa sem kao na odru in sem cool. Pač meni je bilo nepovezljivo za mojim delom. In sem pač zato iskala tako, pa se vražim in grozdje in hribe in Avstrijo. Tako da ni bila idealna služba. Ne? Ampak sem pač to počela, da bi lahko delala stand-up. Potem komi čez čas začneš služiti denar. In komi, ko res greš na denar, od katerega lahko živiš, pa od enkrat se najdejo pa rečejo, koliko pa ta služi. To pa, kako srečo ima. Jaz sem, ki si bil 10 let prej, si me bil, nisem imela za burek, kdo bi se... Mi še nismo na nuli, no? Tako najbrž, po moje. 20 let recimo to delamo, ne, v kroglih, pa po moje nismo na nuli. No? Tako, zdaj pa tam se pa pogovarjaš z nekimi mlajšimi komiki, ki pridejo. Ja, pa se jo že eno leto nastopam, valj, da mi zdaj dobu že... Pa hod pa prebije nek honorar, ki je tako, toliko ne dobimo mi, ki smo, ali pa, ne. Mislim, vse je pa zelo različno. Včasih pa lahko nekje pa res rečeš dober denar ali pa greš, daj, mogoče najrajš, oziroma tako, najmanj radi imamo nastopati za neka podjetja, ampak najrajš imamo to iz vidika, ker tam se pa lahko dobi malo boljš plačan. Ne. Najmanj radi gremo nastopati mogoče na poroke, rojstne dneve in podobno, ampak je to ponavadi, lahko je včasih tako ful lušteno. Jaz grem še krvat. No, tako zakaj pač. Pa je to najmanj radi? Jaz sem, ker ima čist druga pričakovanja. Ne. Oni pač tam, doskrat se moraš čist posebej pripraviti in je ekstra delo. Doskrat seveda, ki plačajo svojega žepa, ne morajo plačati to, kot bi ta nastop bil vreden. Itak bi oni še malo kompenzirali, pa se boš na večerji vstal, ne, pa je tako, ja, če bom na večerji vstal, pa bi bil rad več plačan, ker to je spet moj čas, plus pa boste hoteli, da še na večerji sem tudi še kar komik, ne. Tako, mislim, zelo taki pogledi so pol, ampak včasih je lahko pa res dober, ne, ker se tako res se poštekaš, vidiš, da je, imaš par fenov med njimi, ne, pa vedno je tako, če greš na, ne vem, jaz sem parkrat nastopil na poroki in je tako, ena familija se ti želi, ta druga pa ne, ne. Ena familija je preveč krščanska, da bi sploh lahko stand-up razumela, ta druga je pa bolj liberalna. In mislim, stand-up pa krščanstvo recimo ne gre se čišči z roko v roki na neki točki. Ne. Jaz imam tudi kar črne humor, pa pol težko zdaj, ker sem tam, pa dam kar stran svoje najboljše šale in še jedno kaj probam. Tako, no, mislim, je zelo veliko je lepš prijeti v kulturni dom. Ljudje so plačali karto samo za stand-up, vejo, da tam nastopa samo Martina Ipša, recimo, če je solo. To je najlepši nastop, ne? Ampak je istočasno tudi najtežji, zato ker nimaš nobene rešilne bilke, ker če si ti slab, je cela predstava slaba. Ne? In zdaj, prve tri šale ne grejo skozi, je, vidite, mogo še eno uro gledati. Ne? Tako, a ne, ker tudi, ko honorar raste, ali pa ko prepoznavnost raste, pa ko... Po eni strani imaš mogoče manj dela za to, ko greš na en nastop, pa rečeš, ok, bom malo se stavil skupaj, pa grem tja, ampak v resnici pa ne, v resnici pa ful več od tebe pričakujejo. In pol tako, nikoli se ne neha delo, ne, tudi zdaj, ne, pol, več moš pokazati, boljši moš biti, on nam pa ni bil dober, on, veš, zato smo gledali ene tri in pa je bil en blot, kako mu je že ime, sej, spoh ne vem, kako mu je tak zbrk je bil, on je bil dober. A koliko ti je bil dober, da si niti imena nisi zapomnil, ne? Ampak on, kaj se, kaj pa veš ime, ne? Pa ne bom zdaj, da kaj, a, ne, pa je bil pa težki, ja, veš, on je imel pa isti forika vedno, ne? Ja, vi ste, sem imel kukar prejšnji teden v celju, zato, ker v enem tednu ne morem 20 minut noga napisati, ali pa zato, ker pač delam še mi na drugih stvari,
Pa ja, pač povem, da je tudi kakšno šalo, že 3 leta isto, ne vem kaj. Pa tako je, ful teži. Letošnji panč, ne, bo 17. po vrsti, kako se publika spreminja, opažata to, je bolj zahtevna, kot si rekel, je, hoče še več smeha, vsaki če boljše šale. Gre to vedno, lahko tako eksponentno raste. Mislim, prišli humor. Humor raste do ene točke. Ne. Tudi spreminja se, kaj imajo radi kot humor. Ne. Če bi na prvem panču prišel nekdo s črnimi šalami, bi po moje na polovici predstave, njegove, ker ne, en od petih bi šli. Bi rekel, to ni za nas. Pa dokaj ni en Anglež mogo prijeti, oziroma Kanačan, ki je prvi to, ne da si je upal, ampak takrat smo največ kart prodali. Zdaj pride pa Scott Capuro, on je pa tudi nekaj v Star Wars igral, čeprav je bil nek tak lik, ki spoh ne vemo, je sam glas posodil enemu tam ptiču, ampak on je bil v Star Wars, bum, prodali smo več kart, kot smemo jih prodati na oni lokaciji in ljudje so se smejali, niso časno malo trpeli, tako so bili, ampak od tam naprej, danes mi delamo posebej črne večere, a ne, tako drugače kot na panču in takrat, ko naredimo črne večere, ljudje pridejo pol in rečemo, ne, pa se ni bilo to. Kako, mislim, on je govoril o mrtvih, on je govoril o dreku, on je govoril o posilstvih, kaj bi vi še radi, ja, ne, ni bilo tako črno, ne. Tukaj, recimo, se ful vidi razlika. Pol, jaz, ko bukiram komike, moram paziti, pa ne samo z onimi, ki so znani, mislim, ki niso znani, ne, dokaj, koliko lahko zdaj neznanih bukiram, da bom prodal še kartu tudi z njimi. Koliko lahko tem, ki so manj znani, zaupam, da se bojo obul te čevle in šli pred 1000 ljudi, ker zdaj pred 100 so bili že 3-4 dobri, zdaj pa 1000 in to je, ti stopaš gor in se ti odpre ona in se tako, wow, ne, tako men, ker že 17 let, več kot enkrat na leto grem na ta odr, pa sam, mislim, sem povezvalc, kar pomeni, da imam manj nekega materiala pripravljenega, ker moram napovedati, odpovedati, kakšen ga spomnil, pa se mi še tudi kdaj hlače za trese, opet, ko Jurija ljudi, ne. Pa nekdo pride na novo, ali pa zdaj nekdo, enkaj, ne vem, ful zna, ni važno, Perica Jerković, ali pa nek tujc, ki ga pripeljamo, pa na njem ful gradimo, ali pa Ivan Šarič Hrvat, ali pa Pižama, ki ima rad to, ali pa Martina, ali pa jaz, vsem. A malo letos, 20 minut novega materiala, ki ga upamo tem ljudem povejati, pa bo ban, ne? Pa pol kakšen, ko mi kar sam reče, veš kaj, jaz nisem redil to, z drugega me spet poklič, ne. Ali pa kakšen, pa bi nastopil, ki so recimo srednji razred, a ja, pa jaz pa bi napančil, pa tako, kaj pa od lani noga naredil? A ja, pa se sem nekaj, ampak kaj preizkušen, ne, veš, da je. Pa se bom zdaj še nekaj napisal, ne boš, se drug let zdiš, pa ne. Tako da tukaj je treba kar patiti, ne. A gre vse čez tvoje sito, kar je na festivalu, si prej ogledaš, poslušaš, probam, poteka selekcija. Ja, probam čisto vse pogledati. Oziroma, pa ne samo enkrat. Tako, probam biti na vsaj 3 nastopih od osadja tega komika. Enim bolj zaupam kot drugim. Ene to poznam, da vem. Pač, ne vem, recimo za Martino se mi zdi, da bi rekla, lej, nisem redi letos. Pa sem rekel, pa pet na angliškega letos. Ne? Kaj se pričakuje maj? V bistvu karkoli bo vredo. Če ne padem z odra, bo je tak, ja. Okay. Prišla je gor! Jej! Ja, ne, tako, pač, ja, probam videti, probam, ali pa se pogovarjam z drugimi, pa vem, komu lahko zaupam, da bo povedal, da je bilo dobro. Ne. Recimo, letos bomo imeli, kaj je on, CEO, predsednik uprave nove KBM-a, ne, na angliškem večeru, John Denhoff, ne, on je pač, jaz sem ga videl enkrat, pa nastopil je najbrž vsega skup 3-krat, ne. Ja. Ne? Ampak pač iz ta zadnjega nastopa, ki ga sicer nisem videl, sem od pravih ljudi slišal, da je bilo res dobro. Ne? Ti si mu nekaj so pomagali, ne? A veš, in je pač, a veš, pač zdaj bo on kot komik prišel, ne bo prišel kot predsednik pravi, on bo prišel kot komik. In včasih se tudi zmotena, ne? Včasih je tudi to ni. Ne? Ful so bila pričakovanja, kaj kakšen, dostkrat spoh, če kdo tak, ki prihaja iz neke druge komedije, mogoče, ne. Še recimo Domen Valič, ki nastopa letos, on ima ful težko nalogo. Mi vemo, da ko gremo gledati ta njegov žigolo, ki ima zdaj, to je uro pa pol neke predstave, ki je bolj predstava. In če se ti 3-4-5-krat nasmeješ v uri pa pol, je bilo tako, dobra komedija, ne. On bo zdaj mogel 20 minut, ki bo mogel malo streljati šale, ne. Ne, sam povejati en. In je,
je težka naloga za njega in hkrati bo publika bo pa do njega še bolj zahtevna, kot do nekoga, ki je pa novinc, pa bo mogoče bolj stand-up. Cene prevc mi je tudi padel v oči. No, in to je nek nov izziv njegov. Podobna zgodba, ne? Ja, veš, mislim, podobna zgodba. On je že prej, ko je bil še skakalec, smo se mi spoznali in parkrat smo se mal en z drugega norca delali. Imeli smo istega PR-ovca, pa smo se srečevali na dogodkih. Uroš Kuzman ga je v neki šali uporabil, pa ga je malo, pa je pol on kar poklical nas, pa rekel, škaj, zdaj pa vi me se z mene norca delate, zdaj pa se pa še jaz malo iz vas. A lahko jaz to tudi delam, ne? Probi, ne? In pol je probil, mislim, da ima zdaj 12 stopa sicer tako, pač neka bolj, je bil ok, je bil cool, mislim, ljudem bo zabaven, no. Ne bo najverjetneje, mislim, kar zihar, ne more biti njegov humor na istem levelu kot nekoga, ki dela 20 let samo to, ali pa večinoma to, bo pa dober. Martina, ti bo v angleščini, kakšen izziv je to zate? Velik izziv. To je nastalo delno zaradi tega, ker ravno John, ki ga je preomenil, predsednik uprave, sva prijatelja. In zato sem pomagala malo z njegovim nastopom, ki ga je imel. On je začel to delati popolnoma z dobrodelnih zgibov. On je tudi malo nor in so ga nekaj izvali, da je pristopil na oder, fajn bo, to bilo tudi na festivalu Lent, bomo delali nek dogodek in so se kar zbrali od Markosa Tavaresa, pa kar ena ekipa ljudi in so kar delali stand-up prvič v življenju in so se roastali na odru, ker zakaj ne. Potem enkrat prišel do mene pa rekel, kaj pa če bi ti mogoče malo. Meni sem rekel, jaz pisala materiala, absolutno ne bom, ker tudi njemu ni treba, ker si se napiše sam, lahko pogreva skozi, pa pogledava, kjer stvari mogoče poudarimo. To je res največ, to je to, kaj sem naredila. Tada letos, ko je imel on nastop, sem ga šla gledati, jaz mislim, da sem bila najbolj živčna, kar sem bila kadarkoli v življenju. Doben moj nastop ni segel do kolen temu, ko sem jaz gledala, sem bila tako, joj, upam, da bo v redu. In je bilo. In je dobil tudi vabilo na Panč in je bil tako, kaj Martina, kaj misliš, Panč, pa to bi jaz to znal, bi to meni šlo, bi jaz to, ker nima on tega ego tripa v smislu, seveda, to mi jaz prišel in to bo vse moje daleč od tega. Zelo ima spoštljiv odnos do stand-up komedije, do nastopanja, do festivala kot takega, ali me je spraševal za mnenje, ne, in sem jaz bila tako, kaj mi da bi bilo lažje, če se grem jaz, blamira s tabo tudi na angleški večer in je bil tako, meni bi bilo to bistveno lažje, Martina, čisto ti blamira z mano in sem rekla, zato pa so prijatelji, zato pa so prijatelji. Da če pogoriva, pogoriva skupaj. Meni se zdi to prav. Sva se nekako stežko v tem dogovorila, da prideva med Johnom v paketu. Mislim, v paketu, kot prideva skupaj tja, pa ga prepustim in če bo dober, bom seveda prevzela vse zasluge. Če bo slab, pa ga bom ignorirala do konč življenja. Tak je nekak naj dogovor. Bom rekla, ne vem, o čem govori. Jaz ga sploh ne poznam. Zame bo definitivno izjel, vesela sem, da lahko spet probam, nazadnje sem nastopila v angleškem jeziku, ko sem bila v Kanadi en mesec, sem imela tam nastope, ki so bili kar dobro sprejeti, nastopala sem tudi nekaj v Angliji, pa to zdaj se verjetno konc leta selim za nekaj čas v tujino, kjer pričakujem, da bom delala v angleškem jeziku, čudaki, ker slovenščina nekak ni popularna na Irskem, ne vem zakaj, jaz sem mislila delati slovenščini, ampak niso za. In ne, mi je to fajn, mi je to nekaj preizkus, preden grem, da tudi vidim, kje sem, predvsem pa zelo odlična izkušnja in sem zelo hvaležna Panču spet, da sem lahko tam in da probam nekaj novega, tako da bi res povabila ljudi, da pridejo na angleški večer, da vidijo, kdo naj osebo naredil sramoto, John, jaz ali oba. Drugi pa so res dobri, tako tudi, če se mi dva res zafrknama, drugi so res fajn. Tako da nimate kaj da zgubiti. Bo pa zanimivo, pa verjetno ena od zadnjih priložnosti, da me slovensko občinstvo vidi v Sloveniji, preden grem. Tako bo malo težje pri tome. Mislim, še vedno lahko, samo podražje. Zdaj omenila si, da si po tujini nastopala. Ja. Se občuti ta razlika med občinstvom? So v katerih državah bolj hladni, bolj topli, bolj odzivni? Ja, jaz sem dejansko, mi smo, zdaj bom rekla, generalizirala bom Slovenija, Hrvaška, pa v teh prostorih smo veliko bolj morda še brez dlake na jeziku, se meni zdi. Jaz sem bila presenečena, ko sem šla delati par nastopov, ko sem bila v Kanadi, je bil humor izredno previden in izredno čist. Ko sem jaz gledala te nastope, sem bila, če jaz to moram delati, to bi bojo mene zažgali. Ne, da ne bojo se smejali, zažgali me bojo. Ampak seveda, da se razumemo, to je bilo v nekih prostorih, ki niso bili uradni stand-up klubi. Ko sem pa šla prav v pravi profi stand-up klub, tam pa se seveda piše, da je brez cenzure. Povsod so znaki, kjer piše, samo zaradi tega, ker vam nekaj ni bilo všeč, ne pomeni, da ni dobro.
kar nas zanje, zato pa je toliko komikov. Jaz imam, lahko sem ljudem ali zelo všeč, ali jim grem zelo na živce, redko da je kaj vmes, do mene so redko ljudje indiferentni, ali me sovražijo, ali me ljubijo, vmes težko. In to je super. To pomeni, da imajo mnenje. Nekaterim bo moj humor všeč, nekaterim gre totalno na živce in to je ok, zato pa je toliko komikov. Zato pa si lahko zbereš, ko jo greš gledati, zato je stand-up komedija toliko napredovala. Da je bila razlika in spomnim se svojega nastopa, ki sem ga imela srečo, da sem nastopala v najboljšem klubu v Kanadi. Sem dobila priložnost nastopati, samo 5 minut sem dobila, seveda, ker sem vletela od nekoder, pač drugače ne dobiš niti te priložnosti. Sem bila hvaležna za teh 5 minut, ampak... Jaz sem bila cel čas, okaj, o čem ne govorim, na kak način ne se jaz povežem z mednarodno publiko, ker če pride 200 ljudi, jih je 200 ljudi ponavadi iz drugih držav. A torej se ti moraš generalno povezati z vsemi, ki so tam različne starosti, različne religije, različne izkušnje. Kar bi bilo takega in je bilo teh 5 minut dobro sprejetih. Par profi komikov skalene me celo prišlo gledati, sem videla, da so vohunili hodiči. Zgovorijo tvoje šarbe. Brez skrbi, tako so bedne, da jih dobeni pa to vze. Ne, ampak, ko sem stopila z odra, mi trenutek, tudi že dolgo nisem delala samo 5 minut. Ker tukaj delam večinoma šolo šove in je razlika, je drugačna dinamika. Ko sem stopila z odra, ko se so polegli tisti občutki, ko sem dobila prve te čestitke in vse to, sem bila, ok, mogoče pa lahko to počnem tudi kje drugje, ne samo v Sloveniji. In sem rekla, nič zdaj pravi čas, da tudi to poskusim, tako da konc leta, ko me čakam, da grem spet, ker jaz rabim konstantne nove izzive. Ja, to je kar kapo dol za tole. Jaz sem tudi nekaj v Angliji nastopil, zdaj sem pred kratke šel tja nek tek in pol sem rekel, da je probam še malo po klubih. In je res moraš čist drugače stopati. Mislim, tudi čist drugi jezik je, besedne igre, ki tukaj funkcionirajo, tam ne funkcionirajo. Moraš napisati neke nove šale ali pa, jaz imam ene par šal, ki v slovenščini sploh ne bi funkcionirale, ker so pač sam čist konkretno angliške. In je drugače, ampak je ful cool, ne. Ko pač greš tja in pol, če se ti pa še tam smejo, pa pa itak car, ne. Potem si mednaroden. Ja. Kako pa je s tem učenjem obrti, ne, stand-upa? Koliko je talenta in koliko se lahko priučiš? Mislim, da je 10-90. Za? Kot tudi pri drugih stvarih. Ne, talenta je 10. Aha. Marsikdo je, kaj tudi prišel, jaz pač imam tudi te delavnice stand-up komedije, marsikdo pride in na začetku zgleda ful talentiran in pač 10 tednov trajajo te delavnice in on ne zdrži do konca in zato tudi nikoli pol kasneje ni, ne. Ali pa kakšen gre čez te delavnice, pa pol nekako se s tem talentom, ampak pol gotovi, da je treba zdaj začeti ful delati in mu ni. Pa na drugi strani je pa lahko nekdo, ki niti ni toliko talentiran, ali pa na začetku rečeš, zdaj pa mogoče ne bo, ampak pol je, zato ker je ful garal, je pač naštudiral, je delal. Ne. Mislim, more pa biti, no, teh 10%, ne, ali pa tudi če je 20. Mislim, talent more biti, ne more čist vsak, ampak z delom se da ful nadoknadati, no, po moje se. Ja, tudi res je. Talent je fajn potem, ker te reši situacijo, ko si len. Ko mogoče nisi naredil svojo domačo naloge ravno, kot bi moral, imaš te lahko talent reši v določeni situaciji, da se izlečeš iz tega, ampak na se zanje. Če nisi pripravljen, če nisi upravil svojo domačo naloge, ves talent na svetu ne bo pomagal. Ker na se zanje, tudi če si okosi, ustvariš enkrat ime, tudi če prihajaš iz kjerkoli druge sfere, publika ti bo mogoče zaradi tega namenila kako minuto več tistega perioda, ki ti dovolijo, da delaš bederije. Pa ni 2 minutah, pa bojo tudi ne gledam to, kdo si. Zdaj pa je dovolj tega heca. Čeprav, da se razumemo, to bo pri nas zelo vljudno narejeno, v smislu ne bomo se smejali, zaploskali bomo potem vsem povedli, kak je bilo brez veze. Med tem pa sem že doživela v Srbiji, da so enemu komiku v 5 minutah rekli, zdaj pa je dol z odra, ker nisi smešen. Publika je rekla, ajde gremo, idemo. Jaz sem bila tako, kaj to tu delajo tukaj, jaz pa moram za njim nastopiti. Sem bila tako, fajn, to zveni zabavno. Ok, kaj ne, zdaj pobegnemo malo pozneje, ampak vas nisem rabila zapustiti prizorišče, ampak ja, tistemu komiku so prekli, zdaj pa je dovolj, nema več poslušali o tem. Imaš kaj druga? Ne, ok, adio. In občinstvo odločilo se, da je kotec heca. Ja, tudi v Angliji je tako. Pri nas smo zelo prijazni v bistvu. Mečken smo manj, kot smo bili na začetku, kar je tudi fajn, ker včasih res je bedno gledati ljudi, ki vidiš, da ne uživajo, ali pa po drugi strani tudi včasih uživajo, pa ne dajo nič od sebe. Probavljamo na začetku, nismo televizija, mi vas rabimo. V Angliji so recimo zelo, ne, spoh po klubih so zelo taki punteri, zelo veliko heklajo, ne, se pravi, zmotijo te na taka drugačen način, povejo te, če nisi cool, tudi če si jim cool, ti kaj vmes povejo, pa moraš pa odreagirati.
Tle smo zelo tako, no? Angleški komiki, ki so prvič prišli na panč, je to bil tudi nek mogoče začetek tega, da so Angleži začeli prihajati tudi v Slovenijo, pa smo kasneje probali še na drugih prostorih, ampak so bili tako, why? Zakaj mi niso povedali, da je mi cool? Mislim, kar gledali so me. So imeli enega, ki je pogorel, tudi na panču. Tako. Ni bil navajen na ta način nastopanja in bo tako, ampak so pač bili ljudje tako, ja, ok, bogi je. No, tako. Niso pa mene žvižgali, bujali. Ne. To se je enkrat sicer zgodil, ne bom povedal komu, Mikvi je bubalju. Meni je všeč, da si diskretni. Ja. Me dopada. Pač, čist sam zato, ker je prišel s čist napačnim attitudom. Ne. On je lahko bil v nekem momentu zelo dober komik, potem je postal znan z drugih pač, strani, ne, tudi z teh nekih reality show in potem je prišel gor in je na napačen način mogoče nastopil in je dobil napačen naplas. In pa je tudi predčasno zapustil, po moje. Mislim, ni bilo tako glih, bu, pa je to, kot ti rekla ona v Srbiji, ampak je bilo tako, lej, nisi nam cool. Ne, in potem tudi on se je pač je šel pač prej dol, kot je bilo zmenja. A zdaj pa mogoče na tako vprašanje, kdaj ste se pa vidva na zadnje res dosovsno smejala, da bojo nekaj res spravilo v smeh? Se spomnite? Mene je mal pač otrok, ki ga pač, sem velik časa z njim, no, tako, čeprav ni, bom rekel, biološko moj, ampak je pač moj otrok, pač Filip, on me zna nasmejati, tako, kolikor me zna tudi spraviti v najslabšo voljo, ampak včasih pa res ima kakšno tako, tako kaj reče ali pa kaj naredi, ki je tako, ne, to me po moje velik bolj nasmeje, kolikor kakšni komiki. No. Komiki pa tudi, no, sej, jaz se večkrat smejim, kadar jim ne uspeva in to mi je ekstremno smešen. Sploh... Zelo slovensko od tebe. Ne, mislim, bom rekel tako, dosti, kad se zgodi, zdaj pa če zdelam veliko teh open mic večerov, ne, ko pridejo komiki, ki niso še nikoli prej nastopali, ampak zdaj kakšni pridejo na način, jaz pa točno vem, kaj si mi dal sam 5 minut, jaz imam 20, in pol po 3 minutah grejo dol, ker je to obložil vse, tistih njihovih 20, ali pa kakšni predajo, pa so rezali. Ampak včasih se pol tako res odkrito nasmejim temu, ker je on pač toliko je bil pripričan, ampak zdaj je toliko je pokazal prav nasprotno. No, ki se včasih kar pogosto v resnici zgodi, da se potem publika men smeji, ker se na glas smejim tam odzadi in komik dobi vse en pol ta smeh in se pol nekako na tem smehu lahko nadaljuje. Ne? Tako da, ker se je parke to zgodil, pol nisem imel več slabe vesti, če se zdaj režim temu, da njemu ne gre. Ne? Ker se mu mogoče lahko s tem tudi pomaga. Ne vedno, ne, ampak se pa da. Kaj bi tebe nasmejalo do sos? Ne spomnim se, jaz jočem samo cel dne. Ne vem, do sos, ne, jaz tudi imam zelo rada tak sarkastičen humor, mi je v naravi, tako da jaz se bolj nasmiham, kot pa smejim, se mi zdi. Je pa reda, včasih dobim napad smeha za najbolj budoste stvari na svetu, kot dobenemo drugemu, niso smešne razen mene. Pol pa se ne morem nehati. In ker to je huje, ker to ti se dobiš tisti histerični napad, ko res veš, da ne bi smel. In vedno v nepravem trenutku, karkoli se pač dogaja, ampak dovolj je, da imaš kakega prijatelja ob sebi, ki te samo pogleda in veš, kaj si misli. In je konec. In ja, vem, kaj je bilo, bil rojsten dan od moje sestrične. In si mi pripravila rdečo preprogo po balone, pa vse za njeno 50 rojsten dan. In potem je meni bilo zabavno gledati, kako si, ko so ljudje, ko prvi stopijo na rdečo preprogo v življenju, so tako previdni, kot da bojo padli preko nje, ne? Ko, ojoj, kaj lahko stopim, pa so ljudje hodili okrog, jaz sem pa čez po rojstnem dnevu. In potem sem jaz tam stala in sem bila tako, to je preveč zabavno. In sem samo gledala ljudje, ki hodijo pri rdeči preprogi in sem se imela noro dobro. Ampak mi je bilo to, kakšna v bistvu psihološka stvar je, če bi bila preproga katerekoli druge barve. Ljudje hodili normalno, ker je bila samo preproga, ki je vodila do vrata. Ampak kak je bila rdeča, pa je bila, o, pazi, kak hodiš. To ni za me. In pol si pa videl moške, ki so prvi življenju bili, tako, o, hodim ko maniken, glej me, kak trebokno odlečem, lepo je, glej me, preproga je še vedno rdeča. In je bilo full cute in je bilo full simpatično. Ne sploh na zloben način, skupaj smo se smejali. Vse je lahko normalno stopite, vse je. Samo barva je taka. To je bila ena takih stvari, ko me je zelo nasmejala. Ampak to je svet bilo iz tega vidika, ker sem gledala, kak ljudje odreagiramo v bistvu na simbole, ki ne pomenijo nič. To je samo barva te pihane. To pač meni je bilo smešno. Zdaj, kako je pa mogoče ženskami v stand-upu? Smo že blizu enakopravnosti procentualno. Boljši smo. Kaj delam? Ne. Je bolj zahtevno za žensko stopiti na odr? Se še več pričakuje? To je zakdovo res meč, ko se vela vpraša.
Zaradi tega, če jaz rečem, da je težje, bo rekel, ne, nisi dovolj dobra. Aha. Če bom rekla, ni težje, bom pa lagala. Mogoče vratno vprašanje. Ja, bom jaz kar priznal, da je, no, da je težje. Tako pač. Jaz sem ful vesel, ko se kakšna punca pojavi. Že v osnovi jih je manj sploh, ki probajo. Ko se kakšna nova pojavi, pa začne, pa če, ima, če je na začetku pokaže, da bo dobra, sem ful vesel, zato ker pač rad bi, da jih je več. Ampak je jim težje, čist iz ful enih razlogov, pa to se mi dve recimo zmajo, ne, zmajo Monru, ki je tudi se probala v mesu stand-upov, pa je videla, kako je težko. Se veliko pogovarjajo o tem, ali pa ljudje sprašujo, pa zakaj je tako? Pa ni mogoče čist zares tistega pravega odgovora, pa jaz sem delal magisterij v Angliji, pravi iz comedy managementa, kjer smo se tudi o tem pogovarjali, smo imeli en predmet, pa če enakopravnost v komediji, oziroma podnaslov je bil Why are women not funny, ne? Oziroma successful. In je bilo tako, lahko so, ne? In jih je, nekaj jih je, in tiste, ki so, so lahko, in tudi so, boljše pol, a ne? In, ampak mora iti čez to, k enih preprek, ki mogoče jaz kot tip ne rabim, pa je to lahko to, da večinoma na stand-up hodimo v parih. Punca je ponovati tista, ki se je odločila, da bova šla danes na stand-up. Ne? Ona je rekla, veš kaj, dolgo že nismo šla na stand-up, ve greva gledati. In greva. In potem pride ena punca po možnosti, da še dobro zgleda, pa ona tako ima blokado. Oni. Tebi se pa nasmejala. Pol tip se pa zdaj tudi ne upa smejati, zato ker se ona ne smeji. Ne? Pol je to, da smo itak totalno šovinistična družba, še vedno. To se mi lahko gremo, ena enakopravnost, pa nekaj govorimo, da smo, pa nismo. Pač tip, ko pride in gleda, zdaj 50 tipov gleda eno žensko, ki pride na odr, kaj je njihova prva misel, sleč se, a boš plesala. Ne bom, pač povedala vam bom, nekaj boš ti zdaj govorila, ne, ženski, bodite tih, ne. Ne znate voziti, ne znate govoriti. Mislim, ja, a veš, govorimo o splošnem, ki... Mislim, ni se toliko veliko spremenilo od leta nič, ko so vse zgradili na temeljih neke, a veš, moški so tle, ženske so zaštedili nekam. Mislim, mi zdaj sicer se gremo drugače, ampak je pa mogoče še teže, ker ženske še vedno zaštedilnikom, ampak istočasno pa mora še isto 8 ur na dan delati, pa mora še za otroka skrbeti, če ga imate, ker on itak dela, ne, čeprav on dela manj od nje, ampak je mogoče 10% več pa mesec denarja. Zdaj bi pa ona rada bila še stand-up komičer, ker se ti malo nora, ne, veš, tako. In to je vse po celem svetu in ni blizu. Tudi ni. Ne, nismo blizu tega, da bi bili enakopravno zastopani, kaj še enakopravno sprejeti. No, tako da, spremljaš kakšne uspešne stand-up komičarke v tujini? V bistvu zelo malo stand-up komiko spremljamo. Enostavno, ne vem zakaj, nimam neke te tendence, da bi jih spremljala. Je kar nekaj uspešnih žensk, ki so pač prišla do tega, da gotovo ni bilo lahko. Ampak je to res, kaj je težko. Pač veliko situacije, veliko tudi Tanja Kocman, ki ste imeli tukaj tudi, je naredila zelo dobro diplomsko nalogo na to temo, ko je raziskovala ravno to temo in eno od stvari, ki jih je onogotovila, ko je vprašala ljudi, ko se naredila anketa, če bi lahko šli gledati moškega, torej žensko komičarko ali pa moškega komika. Od obenem ne vete absolutno nič, razen spola, koga bi raje gledali. Mislim, da 96% ljudi reke raje moškega. Zato, ker ženske mislijo, da so moški bolj smešni in moški tudi mislijo, da so moški bolj smešni. Zakaj do tega, recimo, ne vem, potem tudi, ko smo prej govorili o korporativnih zabavah, ne? Ko nekdo bukira komika. Reče, to se tam vidi. Ja, imamo žensko družbo, bi raje moškega imeli. Ja, imamo moško družbo, bi raje moškega imeli. Vedno izhaja iz tega vidika, ne? Potem je druga situacija, ki je Tanja tudi ugotovila svoj diplomski nalogi, da pač gledano popolnoma iz zgodovine so moški bi večinoma v poziciji moči. Ne? In ko si na poziciji moči in kot je udobno, se lahko šališ. Ženske so se bolj redko dovolile, da se govori, kaj še le šali, tudi malo težko se je šaliti, ko pereš posodo, pa ribaš tla. Ne? V bistvu nimaš kar ravno dosti časa za te šale. In tudi pri moških so šale en način osvajanja žensk, recimo. Ne? In od malega si že, aha, tako te pregovor, če lahko žensko nasmiješ, lahko z njo potem v bistvu bo naredila karkoli. Ne? Zato moški že mogoče to kot način osvajanja in potem vse to smo navajeni videti. Navajeni smo, da moški pride na oder, je šarmanten in smešen. Ko ženska počne isto, nazmede,
zakaj, kaj se dogaja, zakaj govori na direkten način. Potem pridemo do tem, ki so dovoljene za ženske, da bi se lahko govorile. In zato mene, tako sem rekla, ali me ljudje imajo zelo radi, ali me sovražijo. Ker je toliko ljudi na svetu, ki bi mi še vedno radi povedali, da so teme, ki jih jaz ne smem govoriti, ker sem ženska. Kaka bi morala biti, ne bi smela tako izgledati, ne bi imela smeti kratke lase, morala bi biti bolj damska. Zakaj se tako oblačim, zakaj tako govorim, zakaj sem rekla kletvico. Lahko imam moškega pred sabo, ki bo 20 minut govoril o svojem organu, ki ga zelo obožuje in bo rekli, to je bil dober komor. Jaz bom enkrat omenila organ, da je nekdo rekel, da ima velikega, bo rekel, jaz ne morem verjeti, da govori o organih, to pa se res ne sta dobro. Tako da je to ta situacija, ampak na konc koncev je treba se samo zavedati tega in potem si reči, ok, mogoče mi je malo težje, ko stopim noder, ni problema, pa dajmo. In eno od najljubših stvari mi je, ko vidim enega v prvi vrsti, ko stopim na oder, zmrzne gospod, roke ima prikrižene, on se je odločil, da se meni ne bo smejal. In ko njega nasmejim, tudi če ga samo malo trese, ne kaže, ampak ga trese na mestu, on se ne smeji, on, če njega vprašaš, ima tike. Vem, da sem nekaj naredila. Mogoče se mu je pa samo za milimeter premakla, da so ženska lahko smešna. Ne vse, ampak tudi vsi moški niso smešni. In to je popolnoma ok. Ampak če ga to nasmejalo, treba pa je nekaj na koncu vedeti. Če nekdo pride na stand-up in se odloči, da se ne bo smejal, se ne bo. Mi ne moramo nasmejati nekoga, ki se odloči, da bo sitni. To pač ne gre. Jaz vem zase. Če sem jaz sitna, pa se skregam z nekom, pa me polovo ne pelje, pridi, greva zdaj v kino. Ne, niti ne vidi me krana, niti mi ga ne kaži. Ne bom se imela fajn, da je lahko najboljša stvar na svetu. Ja. Tako da mi lahko delamo vse. Jaz bom dala na odru 100%, 1000% vse od sebe. Jaz se bom pripravila, jaz bom naredila domačo nalogo. Jaz hočem za vsakega človeka, ki je kupil karto in je prišel, si je vzel čas, da me pride gledati, narediti najboljše, kar lahko. Ker zame je ogromna čas, da se nekdo vzeme. To, da nekdo pride na stand-up, da pride na festival, pomeni, da se nekdo prvo mora vzeti čas, mogoče poiskati varstvo za svoje otroke. Po službi, ko itak že ima naporen dan, se še enkrat premakne, priti na Ljubljanski grad, iskati parking okrog, prosim ne gori parkirati, ker ni placa. Prid do gor, za tega, da se sede in mi zaupa, da ga bom nasmejala tisti 15-20 minut, kar jih imam. To je izjemna čast in zato je nepomembno, ali je v občinstvu 1000 ali 5 ljudi, vedno dam 100% od sebe. Jaz mislim, da je to tisto, kaj nas dela dobro. No? Ja, bi pa vsem tle rekel, da je majčkan se je premaknili to pač ženske komičarke, recimo 15 let nazaj ali pa danes, tudi v Sloveniji. Ne? Mislim, da je velika zasluga tudi Martine, pa mogoče tudi Lucija Čirovič, pa še kakšne, ki je probavala, pa tudi kakšne mlače, ampak ker res včasih je bilo samo tako. Je bilo samo, kaj zdaj, ženska bo, ne? Veš, zakaj si sploh njo pripravil na panč, ona pa res ni smešna. Preden je sploh videl, ne? Danes pa ne, pač tudi jaz iskreno povedem, recimo konkretno pač pri tepa, ne? A veš, kaj, ne vem, med prvim pančem, ko je bilo meni ok, ali pa zdaj recimo zadnjim nastopom na panču, ko je bilo pa tako, to je to. Pač, to je to, kar mi hočemo gledati, ne? In se ni mogli v tisoč ljudi v publiki, ki pač na panču se ne pridejo, oni to sitni, da se ne grem smejati, ampak oni, ki so ženi, so pač vsi na koncu rekel, wow, pač Martina je bila the best, ne? Ni bilo pa sploh več vprašanje ženske ali moške. In čim, ko pridemo do te točke, pa lahko rečem, zdaj bom pa še kakšno drugo proval z nama. Jaz recimo zdaj v tem trenutku spremljam eno ameriško iz Teksasa, ona je invalidka in ima to brutalne šale, ne? Pač na vozičku pride in govori o svoji dobri riti in da je njej najbolj v bistvu žal, da je na vozičku, ker jo tipi ne morajo videti riti, ne? In to je tako, a veš, to, ampak ona ima mogoče tukaj malo prednost, ker je invalidka in se lahko prvo še toliko več, ne? Ampak pač se pravi, ja, da se, je pa teži, definitivno začeti, prebiti, dobiti veljavo, tudi med kolegi komiki, tudi med organizatorji, tudi tako, ampak ko pa prideš čez, pol je pa pač ni več vprašanje, ne, zdaj pač jaz pokličem, ej, a prideš, ne, pridem, a na angliškega, aj na angliškega, a veš, je sprememba. Ja, nič, Martin, Andrej, prišli smo do konca, ne, prijetno je bilo klepetati z vama, jaz verjamem, da imate še veliko zapovedati, smo še toliko vprašanj, ampak zmanjkali nam je časa. O, ne. Za konec pa jaz vseeno vsakomu gostu pripravim 3 časopisne naslove, ki jih skupaj pokomentiramo, če je možno, da bomo to kdaj brali, so pa plot moje domišljije. Okay. Tako da vidi, da samo poveste, je možno ali ne, se kaj dogaja v tej smeri. Martina Ipša in Težki pripravljata skupno predstavo. Sta že kdaj sodelovala, bi še,
Nisva še, ampak nikoli ne reči, nikoli. Ja, nikoli ne veš. Potem čisto možno, da bomo to brali. Nikoli. Pride nazaj iz Irske in bo ona tako, pa če ni drugega. Mogoče pa v tujini, ne? Mogoče pa težki z novim dobrodelnim maratonom. Se kaj pripravlja, vedno imaš kakšne, tudi to, do tega nismo, ne, prišli, kakšno vse projekte. Dva dni nazaj sem gledal en ful krut film o otroški pornografiji, oziroma še hojiš, Sounds of Freedom je naslov filma in je govoril o enem tipu, ki rešuje otroke, ki so žrtve pedofilije. Moj naslednji, ko bo svetovni tek, ali pa en od naslednjih, bo definitivno zbiranje denarja za to problematiko. Moram še čisto raziskati, ampak to je zdaj dva dni stara ideja. Je zbirati preteko najdaljšo pot na svetu, to je od Cape Towna v Južnoafriški republiki do Kamčatke v Rusiji, to je 23.000 km, let pa pol recimo vsak dan maraton. To je želja življenjska, enkrat po Abrahamu se bo zgodila. No, in bo, to je zdaj že vem zakaj. Vsekakor nas obveščaj. Potem pa še tale naslov, Martina Ipša se seli v tujino, tam bo odprla stand-up šolo za ženske. stand-up šole dvomim, da bom odprla. Pa ne. Samo za ženske, ne vem, zakaj. Ne, da bi malo spodbudil ta. Jaz mislim, da že, če ženska sploh poučuje, je verjetno večja možnost, da bo več žensk prišla, ker se bojo počutila bolj varno ali pa da se lahko bolj jih ženska razume v procesu, v katerem so. Da bi zdaj šolo odpirala, dvomim. Tujino pa? V tujino pa grem, zakaj ne? Ja. Na Irsko, pivo imajo pa v Irsko. Super, boš poročala, kako absolutno je. Absolutno za sebe. A drugače pa ne vsi vabljeni na panč? Ja. Karte so na voljo. 21 do 25.8 za tiste, ki še ne veste. Angliški večer bo najboljši. Ja, samo podarim. Ja, to bo best. Karte so na pants.vstopnice.si ali pa na eventih v prodajnih mestih. Nekaj jih je še, grejo pa kar dober. Pridite vam, smešno. Super bo, ne. Ja. Pa prej, za parkirati se gre malo prej doma. Ful, res, ki je žena rekla, zdaj je tudi na vrhu gradu že zapornica in je 30 parkirnih mest, ki so plačljiva. Mi imamo sicer laborat. Tudi to bo v bistvu plačljivo. Leto sva reč, vzamte kolo, pejte z uspenjačo. Ne vem, če imate čas, naredite sprehod. Vse v te dor, počutar, kaj te gor bo šli. Vse smo zuni, se švic tok ne voha. Vreme ste pa naročili. Vreme kaj. Super. Najlepša hvala za obisk, pa upam, da se še kdaj vidimo. Ne? Hvala. Hvala za vabilo. To je bil Šokcast, hvala, da ste bili z nami. Show.